Dober dan želim v imenu Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije in v imenu Združenja bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo Slovenije na novinarski konferenci, ki smo jo pripravili ob Evropskem dnevu ozaveščanja o možganski kapi. Tokrat se posvečamo možganski kapi pri mlajših ljudeh. Za uvod naj povem samo to, da med nami živi več kot 40.000 prebivalk in prebivalcev Slovenije, ki ima posledice možganske kapi. To je velika armada. To je tudi seveda razlog, da se o možganski kapi veliko govori, da se čim več govori v smislu preventive in danes so z nami ugledni sogovorci, dr. Igor Rigler iz UKC Ljubljana, docent dr. Nataša Bizovičar iz Soče, potem dr. Barbara Starovasnik-Žagavec tudi iz Soče in pa Miha Jazbec iz kluba iz Celja, oseba, ki je doživela možgansko kap. Najprej nekaj tehničnih navodil. Prosim vse, ki ne boste govorili, da imate izklopljene mikrofone, da ne bi motili snemanja. Dogodek snemamo. Če bi kdo slučajno želel, da se ne vidi na posnetku, potem naj preprosto kamero izklopi. Najprej bodo uvodničarji povedali svojo tematiko, potem bomo odprli diskusijo za udeležence. Vprašanja boste lahko postavili na tradicionalni način, torej da vprašanje zapišete v chat, to najbrž že vemo, kje to je na ekranu, ali pa preprosto dvignete roko, prižgete mikrofon in vam bom dal besedo in poveste vprašanje. Na koncu, oziroma drugače povedano, mi smo že pripravili izjavo za javnost, ki jo bomo še dopolnili, če bo kaj potrebno, in bomo po konferenci jo razposlali vsem, ki ste bili povabljeni na konferenco, in pa tudi na naših medijih objavili. To je na hitro vse, zato zdaj prehajam na govorce in dr. Igor Rigler ima besedo. Izvolite. Hvala, se slišimo? Ja. Super. Ja, lep pozdrav, jaz sem Rigler Igor, jaz delam v urgentni nevrološki ambulanti Kliničnega centra Ljubljana, tako da si predstavljate, da če tam delam večino časa, veliko vidim iz prakse bolnikov z možgansko kapjo. Zdaj, letošnja tema je možganska kap pri mladih. Torej, nekaj besed o tem. Zdaj, za uvod bi najprej rad poudaril, da kljub temu, da imamo raznorazna alarmantna poročila v raznih medijih, smo kot populacija, vsaj za slovensko, lahko rečem zagotovo in zagotovo tudi evropsko, vedno bolj zdravi, no. V bistvu starostno pogojene incidence oziroma dogodki žilni, med katere spada tudi iskemična možganska kap, v zadnjih desetletjih padajo. To pomeni, starostno pogojena incidenca pomeni, da danes nekdo, ki je star 40, 50, 60 let, ima bistveno manjše tveganje, da bo doživel nek žilni dogodek, se pravi, da se mu bo žila zaprla, bodisi v srcu, v glavi, v nogah, kot včasih. Taka neka resna globalna statistika kaže na to, da zdravje na splošno narašča, se pa populacija stara. In v glavnem stari ljudje so tisti glavni, ki zdaj doprinašajo k temu, da je možganske kapi vedno več. Tako da v grobem rečeno, en tak vtis, pa trend tudi po statistiki je, da mladi so bolj zdravi, starejših je pa vedno več in zaradi tega imamo tudi na koncu možganske kapi več. No, da pa obrnem zdaj ploščo drugam. Zdaj, bile so pa objavljene neke epidemiološke študije v Evropi, na Kitajskem in v ZDA, ki pa so pokazale, da v zadnjih, rečemo, 20-30 letih pa je ta
trend možganske kapi pri mladih šel navzgor. To pomeni, da če so gledali recimo leta 85, leta 90 ali pa leta 2000, koliko je bilo možganske kapi pri starih med 18 in 50 let, so glede na leto 2010, 2020 opazili pomemben porast. Kar je kontra s tem, kar sem rekel ravno prej. Ampak nobena od teh epidemioloških raziskav ni jasno znala opredeliti, zakaj je do tega porasta prišlo. In večina teh raziskav poudarja 3 možne dejavnike. En dejavnik, na katerega jaz osebno kar močno stavim in mislim, da je zelo prispeval k temu, da se je ta statistični trend obrnil navzgor, je to, da imamo danes bistveno več naprednih tehnik slikanja glave. Predvsem govorim tukaj o magnetni rezonanci glave. Včasih si morate predstavljati leta 90 skoraj nihče, ni dobil magnetne rezonance v razvitem svetu, oziroma je bila ta rezervirana za zelo redke nevrološke bolezni. 30 let kasneje delamo magnetne rezonance vsem skoraj po spisku, če tako rečem. To, mislim, se je diagnostika in indikacije za to preiskavo so se toliko razširile, da dostikrat lahko rečemo, da delamo te preiskave velikokrat neutemeljeno. Nekdo, ki je indiciral to preiskavo 30 let nazaj, če bi videl, zakaj vse danes indiciramo te preiskave, bi se verjetno prijel za glavo. Tako da mi imamo populacijo in med drugim tudi mlade posameznike bistveno bolj preskenirane. In če zdaj najdemo slučajno neko lezijo, neko staro okvaro, možgansko kap v glavi na magnetni rezonanci, se to takoj zapiše kot statistika, ki kaže, da je ta posameznik doživel možgansko kap, in to je eden od, po mojem, zelo pomembnih dejavnikov, ki je prispeval k temu, da statistika kaže na to, da je prišlo do porasta. Zdaj, drug dejavnik, mimo katerega ne moremo, predvsem na Kitajskem pa v ZDA, ne toliko zelo močno v Evropi, pa definitivno je porast debelosti in z debelostjo povezanih dejavnikov tveganja. Se pravi, prekomerna telesna teža, to vsi veste, v ZDA je to hud epidemiološki problem, na Kitajskem tudi. Ljudje, ki so predebeli, imajo povišan krvni tlak, imajo povišane maščobe v krvi, imajo sladkorno bolezen in obstaja nek kar pomemben segment mlade populacije, ki živi zelo nezdravo, in ti pa so dejansko realno ogroženi za več možganskih kapi. No, tretja populacija, ki pa je dodatno ogrožena, se pravi, če nam je postala hrana vsem dostopna, nezdrava hrana dostopna, so nam postale dostopne tudi prepovedane droge, med drugim kokain, ki se, kot vemo, pa recimo v Ljubljani, to je zelo popularna rekreativna droga, masivno uporablja, je ena od drog oziroma najpomembnejša droga, ki pomembno poveča tveganje, da posameznik, ki je na kokainu, bodisi zaradi vaskulitisa, zaradi vnetja žile ali zaradi visokega tlaka, ki ga kokain inducira, ali dehidracije, doživi možgansko kap. Tako da, če povzamem zdaj malo to epidemiologijo, ta ni toliko jasna, ne moramo kar a priori reči, da ja, zdaj smo pa vsi bolj bolani, mladi, kar masovno doživljajo možganske kapi eden za drugim. To, kljub temu, da študije mogoče statistično kažejo na to, v praksi to definitivno ni res, večina možganskih kapi se zgodi pri starejših. Je pa problem pri mladih predvsem porast debelosti in porast uporabe kokaina oziroma morebitnih tudi drugih prepovedanih drog, ki povišajo tveganje za možgansko kap. Zdaj, kaj lahko mi kot zdravniki, kot zdravstveni sistem tej populaciji pacientov nudimo? Zdaj, mi pri vsaki možganski kapi probamo opredeliti, se zelo trudimo, kaj je razlog, ker možganska kap je en krovni termin za različne bolezni, ki privedejo do tega. Večinoma govorimo o ishemični možganski kapi, kjer pride do zapore žile v glavi, in ker se žila zapre, pride do nekroze oziroma okvare možganov. Mi moramo pa nevrologi na koncu ugotoviti, zakaj je do te zapore sploh prišlo, da potem omogočamo tudi ustrezno preventivno terapijo, da se to ne zgodi še enkrat. No, in v starejši populaciji v glavnem imamo 3 razloge, zakaj pride do možganske kapi. Ena je motnja srčnega ritma, ki rečemo atrijska fibrilacija, zelo razširjena v populaciji starejših nad 70 let in povzroča strdke v srcu, ki potem lahko odletijo v glavo. Potem druga bolezen je ateroskleroza, kjer se maščobne obloge pojavljajo na vratnih žilah, iz katerih potem lahko strdki
in maščobno oblečeni strdki tudi letijo v glavo. In tretja bolezen je mikroangiopatija oziroma difuzna bolezen drobnih žil po celem telesu, h kateri v glavnem prispevata sladkorna bolezen, kajenje in visok krvni tlak. To so glavni dejavniki tveganja, glavne 3 bolezni, ki povzročajo možgansko kap pri starejših. Pri mlajših pa moramo razumeti, da je diagnostika zelo heterogena. Vzrokov, zakaj ima lahko mlad človek možgansko kap, je bistveno več. So različni, ene lahko zdravimo, drugih ne moramo zdraviti. Včasih jih je tudi težko ovrednotiti, opredeliti. In glede na to, kaj medicina danes vse lahko nudi, in glede diagnostike, in glede terapevtskega ukrepanja, to zadnjih 20 let, kar se je zgodilo, recimo sploh v nevrologiji, na področju možganske kapi, to so svetlobna leta napredka. Se mi zdi kar primerno, da če pa že mlad človek doživi možgansko kap, kar je bistveno bolj tragično dojeto in za družbo in za posameznika, kot če se to zgodi v starosti, pa ne, da bi tega jaz zdaj pomanjševal, ampak dejansko pri mladem kap je na čustvenem nivoju vsaj doživeto kot večja tragedija, in ima pomemben vpliv tudi za družbo, namreč ti ljudje potem ne morejo ustrezno opravljati svojih služb, imajo težave v družinskem, partnerskem življenju in tako naprej. In glede na to, kaj vse lahko medicina danes ponuja pri tej populaciji, jaz mislim, da je prav, da na to opozarjamo, da opozarjamo na to, da možganska kap ne doleteva samo starejše, ampak lahko tudi mlajše. In prav je, da se ljudje tega zavedajo in da so ti bolniki, predvsem mladi, obravnavani v ustreznih nevroloških okoljih, na nevroloških oddelkih, če ne, da ne rečem že mogoče kar v terciarnih centrih, konkretno UKC Maribor, Ljubljana ali pa v večjih bolnicah, zaradi tega, ker diagnostika in potem terapevtsko ukrepanje pri tej populaciji je kar zahtevno, kar heterogeno, zahteva veliko znanja in veliko tudi izkušenj. Tako da prav je, da na to populacijo opozarjamo, ni pa to najpogostejša populacija, ki pride v naše urgence zaradi možganske kapi. Največkrat so to nenazadnje le starejši. Tako da to je bilo malo povzetka z moje strani, malo iz prakse, malo iz študij, zdaj bom pa prepustil ostalim, da povejo svoje. Hvala lepa, dr. Rigler. Besedo ima zdaj vodja oddelka za rehabilitacijo pacientov po možganski kapi na Soči, in sicer docentka dr. Nataša Bizovičar. Izvolite. Mikrofon, dr. Bizovičarjeva. Se slišimo? Ja, zdaj pa se slišimo. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Jaz bom nekaj predstavila o sami rehabilitacijski obravnavi mlajših oseb po možganski kapi. Sama možganska kap, kot smo videli pri mladih, glede pogostosti, je pač še vedno predstavlja kar precejšen delež oseb po možganski kapi. O dejavnikih tveganja smo pa že kar nekaj slišali. Glede na samo mesto okvare imamo lahko veliko različnih posledic možganske kapi in v razvitih deželah je možganska kap eden glavnih vzrokov zmanjšane zmožnosti pri odraslih. V večini primerov seveda tudi pomembno vpliva na življenje tako bolnika kot njegovih svojcev. Zdaj posledice možganske kapi največkrat se kažejo kot ohromelost ene strani telesa, kot izpad vida, lahko so motnje govorno-jezikovnega sporazumevanja, senzibilitetne motnje, potem tudi motnje na kognitivnem področju, težave pri nadzoru uriniranja in blata, težave s požiranjem. Posledice po možganski kapi so lahko različne in tudi na več področjih funkcioniranja. Samo okrevanje po možganski kapi je dolgotrajno, lahko traja več let, v veliki meri seveda je odvisno od samega obsega nevrološke okvare, na posameznikovo funkcioniranje pa vpliva tudi njegovo okolje, pa tudi njegove značilnosti.
Zdaj sama rehabilitacija se začne že v akutnem, zgodnjem obdobju in se potem nadaljuje tudi kasneje v subakutnem obdobju. Zdaj v tem času je nekako cilj, da se posameznik usposobi do te mere, da se potem lahko dovolj varno tudi vrne v domače okolje. Seveda cilj pacienta pa bi bilo vrnitev k načinu življenja, ki bi bilo podobno, kot ga je živel že pred možgansko kapjo. Boljše nevrološko okrevanje in izid rehabilitacije je pri mlajših pacientih, seveda imajo manj pridruženih bolezni, vendar so pa druge posledice, ki so prisotne, v bistvu dolgotrajne in tudi zapleti se potem sčasoma lahko tudi pojavljajo skozi daljše časovno obdobje. Zato to predstavlja tudi lahko veliko socioekonomsko breme, saj osebe izgubijo produktivna leta življenja. Hkrati imajo tudi številne težave za vključevanje v vsakodnevne življenjske okoliščine, kot je zaposlitev, vožnja avtomobila, pogosto skrbijo za ostarele starše ali pa majhne otroke in težave imajo pri prostočasnih aktivnostih. Na našem oddelku za rehabilitacijo pacientov po možganski kapi sodeluje interdisciplinarni rehabilitacijski tim v sklopu rehabilitacije, ki ga sestavljajo pač medicinska sestra, zdravnik, specialist fizikalne in rehabilitacijske medicine, fizioterapevt, delovni terapevt, logoped, psiholog, socialni delavec, inženir ortotike in protetike, seveda se konzultiramo tudi z drugimi specialisti. V središču tega tima pa je vedno pacient in njegova družina. Pri sami rehabilitacijski obravnavi se pač usmerjamo glede na svetovne in evropske sodobne smernice za obravnavo. Zdaj, osnovni namen obravnave je najprej se predstavi individualen načrt za posameznega pacienta in tudi postavi rehabilitacijske cilje. Posebej v zgodnjem obdobju poskušamo z različnimi metodami spodbujati proces okrevanja centralnega živčnega sistema, potem pa tudi prilagajanje pacienta na funkcioniranje s preostalimi sposobnostmi, ki so še prisotne. Seveda cilj je pa tudi dolgoročno, da se usposobi tudi pacienta za aktivno sodelovanje v širšem družbenem okolju. Sama telesna vadba, posebej tudi pri mlajših, je zelo pomembna. Že tako vemo, na splošno pri zdravih odraslih nekje 30 minut telesne vadbe 5-krat na teden zmanjša tveganje za nastanek možganske kapi za 25%. In tudi pri že nastali možganski kapi je lahko telesna vadba v sklopu sekundarne preventive, ponovitve možganske kapi. Ugodno vpliva tudi na krvni tlak, sicer pa tudi ugodno na izboljšanje funkcioniranja tako kognitivnih funkcij, funkcije zgornjega uda, hoje, mobilnosti, telesne zmogljivosti in tudi samozavesti pri posamezniku. Zdaj, na našem oddelku pred začetkom vadbe vedno opravimo določene preiskave, ker sama vadba tudi lahko predstavlja določeno tveganje za pacienta, saj tudi vpliva lahko na povišanje krvnega tlaka, tudi nevarno je za kakšne padce in kakšne druge zaplete. Zato opravimo anamnezo, pregled, osnovne laboratorijske preiskave, EKG, meritve krvnega tlaka. Tudi za ostalo populacijo bi se to priporočalo, da opravijo pri splošnem zdravniku. Zdaj mi imamo možnost tudi obremenitvenega testiranja in na osnovi tega lahko načrtujemo potem aerobno vadbo v programih rehabilitacije. Zdaj, po možganski kapi seveda bi mlajši tudi želeli izvajati kakšne športne aktivnosti, tako da tukaj je nekaj možnih primerov športa za takšne paciente. Seveda lahko se prilagodi športne aktivnosti ali pa se izbere nove, bolj primerne aktivnosti, prilagojene. Kot je znano, v bistvu lahko vidimo iz te raziskave, da že manjša okvara funkcije lahko pomembno vpliva na kakovost življenja posameznika. Recimo pri tej raziskavi Švedske jih je imelo 79% v bistvu večina blažjo okvaro po možganski kapi, pa vendar jih je kar 45% ocenilo
svoje splošno zdravstveno stanje kot slabo. Zakaj? Seveda so številne dolgoročne posledice v smislu slabše mobilnosti, zmorejo prehoditi krajše razdalje, utrujanje je problem, tudi če so motorično zelo v redu pacienti, težave na kognitivnem področju, depresija, težave na področju spolnih funkcij, izguba zaposlitve, spremeni se družinska dinamika, tudi kakšne ločitve in druge stvari se zgodijo, socialna izolacija, izgubi se socialna mreža, strah jih je pred ponovitvijo kapi, recimo pri ishemični možganski 5 letih je nekje 10% tveganje za ponovitev. Hkrati je pa tudi negativna samopodoba in samozavest. Vračanje na delo po možganski kapi je zelo pomembno, v kolikor funkcijsko stanje pacienta to dopušča. To je pomembno za kakovost življenja, hkrati je brezposelnost tudi dokazan dejavnik tveganja za ponovno možgansko kap. Zato v bistvu na našem oddelku že kar zgodaj poskušamo ugotoviti glede poklicnih interesov pacientov in tudi že zelo zgodaj vzpostavimo tudi sodelovanje s timom Centra za poklicno rehabilitacijo v Soča, ki potem lahko nadaljuje s programi poklicne ali pa zaposlitvene rehabilitacije, zato pa so zadolženi specialisti medicine dela, prometa in športa. V svetu se po možganski kapi nekako v povprečju vrne 44% oseb, v eni od slovenskih raziskav, ki je bil ta 31%. Zdaj, kaj so ugodni napovedni dejavniki, kdo se bo lahko vrnil na zaposlitev, recimo nižja starost, večja stopnja izobrazbe, pa če so predhodno opravljali bolj pisarniško delo, manjša pa je možnost, če so že prej bili v bolniškem staležu, če je večja teža možganske kapi, če niso niti samostojni pri osnovnih dnevnih aktivnostih, če imajo veliko drugih bolezni, težave z govorno-jezikovnim sporazumevanjem, težave na kognitivnem področju, depresija, utrujanje. Zdaj, mlajše osebe po možganski kapi imajo kar 2 do 3-krat večje tveganje za nezaposlenost v primerjavi s svojimi vrstniki. Kar se tiče vožnje avtomobila, se je potrebno zavedati, da gre za kompleksno nalogo, ki zahteva tudi ustrezne motorične sposobnosti, predvsem pa kognitivne funkcije, zato da je vožnja dovolj varna in da je ustrezen kontakt z zunanjim okoljem. Seveda posameznike, to tudi v naši praksi ugotavljamo, je to zelo pomemben del vključevanja v samostojno življenje. Zdaj, na vožnjo avtomobila lahko vpliva tako okvara motoričnih funkcij, še bolj pa, kot sem omenila, težave na kognitivnem področju, ker na to ne moremo vplivati s morebitnimi prilagoditvami vozila. Potem pa še izpad vidnega polja je tudi relativna kontraindikacija za vožnjo. Zdaj, tuje raziskave so pokazale, da se je po možganski kapi zmožnih za vožnjo nekje 26 do 65%. V raziskavi za ambulanti za voznike s posebnimi potrebami v Soča je bil ta podatek 78% voznikov, vendar samo 7% jih ni potrebovalo nekih prilagoditev vozila ali pa samih omejitev v smislu ne na avtocesto, pa omejitev nočne vožnje ali pa omejitev kilometrov, kako daleč se lahko. Zdaj, sam pregled voznika opravi specialist medicine dela, prometa in športa. To izgleda tako, da pač opravijo osnovno anamnezo in klinični pregled, pa tudi pregled vida. Potem za tiste bolnike, kjer je to potrebno, se naredi še dodatno nevropsihološko testiranje, po potrebi konzultirajo tudi druge specialiste, če pa je dvom v sposobnost vožnje, pa tudi v realnem okolju to preverijo. Zdaj, kako se napotuje bolnika, če so prisotne le kognitivne motnje ali okvare vida, se običajno pacienta pregleda pooblaščeni specialist MDPŠ pač v lokalnem okolju pacienta, če pa je še okvara motorike in predvidevamo, da bodo potrebne prilagoditve vozila,
pa se obravnava pacienta v subspecialistični ambulanti v Soča. Zdaj v tej naši subspecialistični ambulanti imamo tudi možnost testiranja psihomotoričnih funkcij na simulatorju vožnje. Toliko iz moje strani, hvala za pozornost. Hvala lepa, dr. Bizovičarjeva. In zdaj ima tudi iz Soče, v Soče prihaja dr. Barbara Starovastnik Žagavec besedo. Izvolite. Ja, lepo pozdrav tudi z moje strani. Jaz se zahvaljujem na tem mestu naši predstojnici, docent dr. Bizovičar, ker je pravzaprav zelo lepo opisala in že do neke mere tudi opredelila tisto, s čimer se ukvarjamo tudi klinični psihologi. Pri svojem delu v tem subakutnem, mi rečemo, pa po tem kroničnem delu po možganski kapi, znotraj možganskih krvavitvah. Skratka, mogoče bi sam ta del še jaz poudarila, da klinični psiholog na takem mestu, ki se ukvarja z nevrološko populacijo bolnikov, specifično po možganskih krvavitvah KP-jih, zdaj potrebuje ena dodatna, mi rečemo subspecialistična znanja z področja nevropsihologije. To pomeni, da se majčkeno več ukvarjamo z raziskovanjem, mogoče tudi opredelitvami ali pa ocenjevanjem teh miselnih, kognitivnih funkcij, ki so pa pravzaprav bistvene ali pa na nek način nujne, jih ne moremo zaobiti za upravljanje nekih vsakodnevnih naših dejavnosti, od dobre koncentracije, ki jo potrebujemo za, ne vem, enostavno sledenje nekemu filmu, ki nas zanima, do absolutno govorno-jezikovnih funkcij, ki jih pri nas na srečo lahko dobro opredelijo tudi specialisti klinične logopedije, in pa potem seveda tistih morda še najbolj pomembnih, kot so, mi pravimo, neke nadzorne, izvršilne funkcije, ki pa pravzaprav nam omogočajo, da znamo načrtovati, da znamo preklapljati med različnimi aktivnostmi, da znamo v današnjem tempu, ki je pa hiter, pa izjemno na nek način zelo naporen, pravzaprav slediti temu tempu in upravljati tako imenovan multitasking, to večopravilnost, za katero bodo nekateri znanstveniki še vedno rekli, da naši možgani evolucijsko temu niso prilagojeni, se pa vseeno vsak dan temu zelo trudimo. Zdaj, klinični psihologi, nevropsihologi skušamo na tem delu pri vseh pravzaprav bolnikih po možganski kapi, pri mladih pa seveda še mogoče toliko bolj intenzivno, ker se velikokrat vračajo nazaj v delovno aktivno življenje. Najprej na začetku opredeliti neko orientacijsko oceno, dobiti, kakšne so zdaj te kognitivne funkcije, kakšno je stanje, potem pa pravzaprav veliko bolj natančno spremljati, kje se te težave pojavljajo, kaj potožijo pacienti. Najpogostejše pritožbe so predvsem ena taka splošna utrudljivost, ki pa pogosto ni povezana z nekim samim, bomo rekli, z nekimi fizičnimi, težkimi, napornimi dejavnostmi, ki se jih seveda bolniki takoj po nekem takem dogodku radi tudi izogibajo, ker jih je strah, ampak so lahko utrujeni že od, ne vem, govora, ker so imeli pač težave na tem področju zaradi težav pri priklicu besed, ker se možgani izjemno trudijo za to, da tvorijo pravilne stavke, semantično ustrezne povedi in tako naprej. Do tega, da pravzaprav že možgani izjemno veliko truda porabijo za neko vzdrževanje ene osnovne budnosti, koncentracije in postanejo vse tiste za nas zelo avtomatične kognitivne funkcije kar na nek način naporne. In vmes poteka še en tak plastičen proces okrevanja, zato se ta utrudljivost pojavlja lahko tudi pri, na primer, aktivnosti, kot so, ne vem, kuhanje, ali pa, ne vem, s težavo sledijo pogovoru več oseb hkrati, ker preprosto možgani ne uspejo slediti večjim kanalom, kot jih recimo so lahko prej. Pa pri sledenju recimo enemu sicer zanimivemu romanu in se ves čas vračajo nazaj na že prebrano besedilo, pa pozabljajo stvari in tako naprej. Skratka, ta utrudljivost je nekaj, s čimer se
takole mlad posameznik potem pravzaprav tudi zelo težko sooča, ker ni nekaj, kar bi lahko na nek način pokazal, nikjer to ne piše, na čelu nam ne piše, sem bolj utrudljiva ali pa zdaj pa sem doživela možgansko kap in potrebujem več počitka, in je to tudi pravzaprav nek signal, ki ga moramo skupaj nekako v timu potem sporočati, tako včasih svojcem kot širši okolici, da bolnik potrebuje več časa, več počitka, več enih, bomo rekli, mogoče malo subtilnih prilagoditev na eventualno delovnem mestu, mogoče bolj tiho okolje, za njih niso več te hrupne pisarne, kjer brnijo telefoni, ves čas nekdo vstopa v pisarno, daje navodila, ker se težko osredotočajo na več stvari hkrati in držijo fokus na tisto, kar je pomembno, Pogosto tudi tožijo o motnjah kratkoročnega pomnjenja, spomina, dolgoročni spomin, se pravi vse za nazaj, kar smo kdaj doživeli, običajno ni težava, je pa ta kratkoročni spomin pogostokrat vezan na ta nihanja koncentracije, ker je tudi koncentracija neke vrste aktivnost miselna, ki je tako kot, bomo rekli, mišice lahko se tudi utrudijo in se tudi tukaj ta del samega funkcioniranja utrudi, zaniha, in ko pravzaprav pride do takega nihanja, nam seveda lahko marsikatera informacija, ki jo mimogrede dobimo, od tega, da sprejmemo nek telefonski klic, nam nekdo zaupa številko ali pa poda neko navodilo, takšna informacija hipno uide, če si jo recimo ne zapišemo, In zdaj klinični nevropsiholog mora znati prepoznati najprej, na račun česa gredo takšne težave, kje je mogoče tisto deficite, pomanjkljivosti, kje pa so nekatere težave, kjer bomo pa imeli več težav skupno, in bomo poskušali skupaj s pacientom najti neko strategijo za ali kompenzirati, se pravi mogoče pa tudi nadomestiti, neko izpadlo funkcijo, zato pa danes poznamo kar nekaj postopkov, tako imenovane kognitivne rehabilitacije, zelo dobre uspehe imamo pri rehabilitaciji pozornosti oziroma koncentracije, tudi kot smo zdajle omenili, kar nekaj strategij obstaja, tudi poznamo že zdaj nekaj več takih dobrih načinov s pomočjo programskih paketov, ki obstajajo na internetu, nekateri so plačljivi, drugi ne. Je pa pomembno, da se vsak posameznik tega ne loteva kar tako na prvo žogo, pa vse po vrsti. Internet marsikaj premore dobrega, ampak lahko tudi slabega naredi, če se pretirava pri tem, ker namreč ena izmed dobrih strategij, kako to utrudljivost lahko postopno in počasi premagamo, je tudi znati dobro načrtovati odmore, znati se opazovati, znati pogledati, kdaj pravzaprav potrebujem počitek, morda celo kakšno minuto prej, da vsaj v štartu, ko se lotevam neke rehabilitacije, ne pride do preutrujanja, Zdaj, doktor Bizovičarjeva je že omenila tudi potem naš ta center za poklicno rehabilitacijo, kjer dobro sodelujemo potem tudi naprej pri spremljanju bolnikov, ki se vračajo v delovno aktivno okolje, ga prilagajamo, se skušamo recimo skupaj z delodajalci pogovarjati, nekateri grejo bolj na roko, drugi manj. Predvsem je pa en tak moj del pomoči pri spopadanju s posledicami bolezni tudi ta, da, kot je že pa prej na začetku, doktor Igler lepo povedal, obstajajo pa žal kdaj pa kdaj tudi kakšna posledice oziroma vzroki, ki pa niso povsem dobro lahko opredeljeni ali pa preprosto še ne najdemo razloga, zakaj je prišlo pri mladem do takega dogodka, tam pa lahko včasih nastopijo tudi ena taka bolj ali manj izražena tesnobna stanja, mogoče tudi depresivna, in ob tej negotovosti je psihološka pomoč oziroma svetovanje sigurno na mestu, Jaz bi rekla, da vsak posameznik v tako bolezen, ki je potem tudi kronična, vstopa z neko svojo zgodbo, tako da je tudi okrevanje v resnici različno, tako kot smo si različni v enih prstnih odtisih, vsak pušča svojega.
Tako da jaz bi na tem mestu res rekla, da je za izkoristiti, sreč imamo v Sloveniji še vseeno, kljub vsem negodovanju in medijskim mogoče ne preveč včasih dobrih informacijah, ampak imamo dober zdravstveni sistem, kar se pač vseeno obravnave in potem naprej zdravljenja posledic možganske kapi tiče, zlasti pri mladih sigurno je ta terciarna obravnava na mestu in imamo marsikaj za ponuditi. Hvala lepa. No in zdaj ima besedo Miha Jazbec iz Celja, ki pa je sam doživel možgansko kap in je tudi podpredsednik Celjskega kluba. Izvolite. Dober dan. Lepe pozdrav iz Celja. Pred 5 leti sem doživel možgansko kap, čez 5 dni imam 5. rojstni dan. Namreč zelo veliko stvari, ki sta jo Barbara in Igor omenila, se dogaja tudi meni. Namreč moje posledice, ki niso vidne, je glih koncentracija. Tako kot je Barbara malo prej govorila. Pri meni se dogaja tako, da se skoncentriram za določeno stvar, moram določene druge stvari ugasniti, dobesedno odmisliti ali pa, če lahko tako rečem, me pač tiši na WC, ne pogruntam, zato ker se na nekaj druga osredotočam in me uide. Take zadeve so, recimo, da se mi dogajajo. Namreč pred 5 leti sem imel aneurizmo in sem potem doživel možgansko kap. Poškodovano sem imel center za ravnotežje, tako da sem se naučil ponovno hoditi. Zato tudi sedaj zelo veliko hodim. Glede pomoči, ki je bila mi nujena, 20 dni sem bil na nevrološkem oddelku v Ljubljani. Tam so me postavili na noge. Potem sem bil 3 tedne v zdravilišču Dobrna, tam sem normalno shodil. V uri Soča sem pa normalno shodil, se normalno gibal, bil sem 7 tednov, sodeloval sem tudi v eni študiji na enem robotu. To je to. Hvala lepa. Zanimiva zgodba, ki dokazuje, da se da pa marsikaj urediti tudi z dobro voljo. Čestitam. S tem smo izčrpali predstavitve naših govorcev. Vprašanja so na vrsti, lahko jih postavite. Nekaj pa imam jaz že zapisanih, ker so jih po starem, tako smo navadili naše poslušalce, pošljajo na društvo. In jih bom postavil, zdaj doktor Rigler se še ni vrnil, ker je moral iti nekaj na oddelek, ampak mislim, da bomo... Sem tukaj. Bravo. Skratka, bom šel kar po vrsti. Prvo je tako malo medicinsko vprašanje. Kako se vidi na slikanju CT-ja, če je prišlo do možganske kapi? Zanima nekoga. Aha, na CT slikanju. Ja, zdaj, to je že tako malo polstrokovno vprašanje, ampak bom odgovoril. Če slikamo glavo v zgodnjih fazah možganske kapi, se na CT slikanju ne vidi. Z magnetno rezonanco v bistvu skoraj vedno lahko dokažemo, da gre tudi za zelo, zelo zgodno možgansko kap, ampak na CT slikanju glave, ki pa je standardna in množično dostopna ter hitra preiskava, pa se načeloma možganske kapi v zgodnjih fazah ne vidi. V zgodnjih fazah mi možgansko kap prepoznamo klinično, torej tako, da pacienta pogledamo in najdemo ustrezne nevrološke izpade, ali pa tako, da dokažemo zaprto žilo, kar se na CT angiografiji tudi vidi takoj. Imamo pa eno posebno
podobliko CT preiskave, ki se imenuje CT perfuzija, kjer pa se tudi te akutne možganske kapi v zelo zgodnjih fazah dobro vidijo. In pri tej preiskavi pa v bistvu z kontrastom opredeljujemo, kako je tkivo v možganih perfundirano oziroma prekrvavljeno in lahko že v živo takoj, že zelo zgodaj, takoj, ko se zgodi možganska kap, opazimo, da gre za izpad prekrvavitve enega dela možganov, kar je znak možganske kapi. Torej, če povzamem, na CT slikanju glave v akutni zgodnji fazi se možganska kap ne vidi, ampak to je pa ravno tisto obdobje, ko mi možgansko kap hočemo zdraviti. Namreč, ko se enkrat kap na CT slikanju glave demarkira oziroma ko se že vidi, je to znak, da so ti možgani v večini primerov je tako, da so že irreverzibilno okvarjeni, da so že nekrotični, da so mrtvi in da mi z našimi intervencijami pacientov ne moramo več pomagati. Tako da mi želimo imeti take paciente, ki imajo klinične znake možganske kapi, na CT-ju pa je slika normalna, kar pomeni, da so možgani še kljub kapi še vedno dovolj zdravi, da če žilo odpremo, da se bo njihovo stanje predvidoma izboljšalo. Tako nekako povzetek tega. Hvala. Zato pa je ta beseda grom v slovenščini zelo pomembna, ki jo tudi mi poudarjamo, in sem prepričan, da Slovenci poznamo, kaj pomeni grom. Naslednje vprašanje. Ali je priporočljivo vzeti aspirin, če sumimo na možgansko kap? V akutni fazi nima nobenega pomena. Aspirin reči, po domače povedano kri, zmanjša funkcijo teh belih krvnih ploščic oziroma trombocitov v krvi, ampak ima bistveno večjo vlogo kot zdravilo, ki preprečuje možgansko kap pri določenih žilnih stanjih, da bi jo pa z aspirinom, ki ga vzamemo kot tabletko, takrat, ko doživimo možgansko kap, ki ga vzamemo kot tabletko, takrat, da bi s tem kaj spremenili potek možganske kapi, kakšno žilo odprli, preprečili kakšen zaplet, to pa ne. Tako da tega ne priporočamo. Hvala. Gremo naprej, še eno vprašanje o aspirinu. Kaj vzeti, če smo alergični na aspirin? To bo zdravnik predpisal, so druga zdravila, ki imajo podobno funkcijo kot aspirin, ki ne povzročajo alergije, ampak najprej mora zdravnik ugotoviti, ali za preprečevanje možganske kapi ali kakšnega drugega srčno-žilnega dogodka posameznik sploh rabi zdravila za preprečevanje te agregacije trombocitov, in če ne more pacient jemati aspirina, obstajajo še številna druga zdravila, ki jih lahko jemljejo namesto tega. Hvala. Pa gremo kar naprej. Obstaja kakšna povezava med migrenami in možgansko kapjo? Obstaja, ni pa pogosta. Bolniki z migreno imajo minimalno rahlo višje tveganje za možgansko kap. To lahko rečemo. Obstaja tudi ena možganska kap, ki se ji reče migrenski infarkt možganski, ampak poudaril bi, v knjigah nevroloških je to napisano, da to obstaja, v praksi se pa te stvari vidijo zelo, zelo redko. Bolj pogosto se zgodi to, da imajo pacienti za migreno migrensko avro, ki je v bistvu prehoden, včasih pa tudi mogoče malo bolj dolgotrajen nek nevrološki izpad, in da mi tem bolnikom napačno postavimo diagnozo, da so imeli možgansko kap, ne pa v resnici migreno. Tako da, če povzamem, bolniki z migreno imajo dostikrat lahko nevrološke motnje, ki spominjajo na možgansko kap, pa to v osnovi niso možganska kap, da je pa migreniki oziroma bolniki z migreno doživeli možgansko kap zaradi svoje migrene, je pa izjemno redko. Možno, ampak izjemno, izjemno redko, tako da jaz tega tako v javnosti, v praksi pacientom niti ne izpostavljam, ker je tveganje tako zanemarljivo majhno. Hvala. Pa gremo naprej. Ali je COVID doprinesel k pojavnosti možganske kapi? Izrazito. Tveganje za možgansko kap se je tekom covida zelo povečalo. Covid je bolezen, vsaj takrat,
ko je epidemija izbruhnila, ko so bili ti primarni prvi sevi tega virusa prisotni v populaciji in so ljudje zbolevali z zelo, zelo težkimi oblikami, ni okvarjal samo pljuča, ampak je tudi povzročal strdke povsod po telesu, najpogosteje pa pljučne strdke in tromboze ven v nogah. In med drugim je COVID pomembno povečal tveganje za možgansko kap, dočim pa to rad vsa ta leta za nazaj, tudi še vedno povem, da bi pa cepljenje pomembno povečalo populacijsko tveganje za možgansko kap, tega pa nismo zaznali. Skratka, COVID je okužil mnogo Slovencev, lahko rečemo, da še več Slovencev se je pa cepilo, kar je bila takrat po mojem pravilna odločitev, in okužba s COVID-om je doprinesla bistveno višje tveganje za možgansko kap, samo cepljenje pa ne. Res, da so bili po cepljenju opisani tudi kakšni trombotični dogodki, ampak če rečemo zdaj statistično, glede na maso ljudi, ki je šlo skozi cepljenje samo, da bi to imeli nek tak velik populacijski vpliv, da bi masovno ljudje doživljali možgansko kap zaradi cepljenja, to definitivno ne. Možganskih kapi pa je bilo zaznati kar dosti več. Zaradi COVID-a, pardon. Ja. Tule imam še eno vprašanje, ki ga čisto dobro ne razumem sam, ampak nič hudega. Kdaj se zapira odprto ovalno okno, da ne bi prišlo do možganske kapi? To takrat, ko mi ugotovimo, nevrologi na podlagi diagnostike, ki ni enostavna, ki je kar kompleksna, je potrebno imeti kar nekaj znanja, da veš, zakaj je možganska kap nastala. In ko mi ugotovimo, da je odprto ovalno okno najverjetnejši razlog za možgansko kap, in ko ugotovimo, da se te možganske kapi ne da preprečevati z zdravili, in če je pacient dovolj mlad, tudi da prestane ustrezno ta poseg in da nima, kar se starostjo ponavadi zraven pride, drugih dejavnikov tveganja za možgansko kap, potem je indicirano zapiranje ovalnega okna, ampak o tem, kdaj ga zapreti in kdaj ne, odloča poseben konzilij, ker pri ovalnem oknu obstaja velik problem, namreč ki je ta, da 40% zdrave populacije ima odprto ovalno okno. Tako da je to v bistvu, lahko rečemo, že neka normalna najdba v splošni populaciji. Da pa to ovalno okno privede do možganske kapi, je pa zelo, zelo redko in je prav, da se natančno opredeli, ali je možganska kap res posledica odprtega ovalnega okna in potem še takrat zapira. Tako da to so zelo redke indikacije, ampak je pa včasih v posameznih primerih to zelo, zelo smiselno. Ja. Hvala lepa. Zdaj v chatu najdemo najprej, da ste pogledali eno pohvalo na zelo lepo in razumljivo pripravljeno gradivo iz Soče za pomoč bolnikom po možganski kapi in pa vprašanje za gospoda Miha iz Celja, kako ste psihološko prebrodili težave in kakšno je bilo vaše upanje? Ja, psihološko sem prebrodil tako, da za mano je ostala družina. Potem pa v času COVID-a sem imel pa težave, pa so mi omogočili pri Uri Soča psihologinjo, ki smo preko Zooma imela enih par pogovorov in potem sem začel delati sproščevalne vaje, malo kaj je že tole, meditacije. Potem pa za mene je tudi zelo sproščujoče hribolazdenje. Namreč zelo veliko hodim v hribe, tako da se tam sprostim. Dosti dobra pomoč psihološka je pa tudi v CVB klubu, ko pridemo na srečanja, se med sabo pogovarjamo in take osebi jaz tudi zaupam, povem in mi on tudi pove svoje mišljenje, kaj in kako ne odreagiram. Namreč zelo veliko si pomagamo v društvih, tako da gospod, če še niste v društvu, se včlanite v društvo, pejte na kako srečanje, pa boste videli, pa boste probali. Hvala.
Hvala lepa. No, zdaj jaz vprašanj več nimam, oziroma jih v chatu tudi ne vidim. Sem pa že uvodoma povedal, da je Evropski dan ozaveščanja 14. maja. To je prihodnji teden. In takrat bomo imeli pa tudi, če tako rečemo, v Ljubljani vseslovensko srečanje bolnikov po možganski kapi. In zdaj bi prosil ali primarja Tatjano ali pa Milana iz slovenskega združenja, da malo povesta še o tem torku, na katerega ste seveda vabljeni vsi, ne samo tisti, ki so doživeli možgansko kapo. Izvoli, Milan, boš ti. Ja, hvala lepa za vprašanje. Ja, seveda, mi že letos šestič nekako praznujemo možgansko kap, v Evropskem dnevu možganski kapi. No, mimogrede naj povem, da nam to kar uspešno, kar dobro deluje, hkrati pa imamo tudi Evropski dan po možganski kapi, ki je tudi v 10. mestu tudi imamo. No, letos oziroma vsako leto je ta praznik nekako drugi torek v maju in se skušamo nekako pripraviti in delati, da tudi vsi člani, njihovi svojci, ki so tudi velik pomemben faktor pri našem modelu z nami bolniki, da se družimo, srečamo in spoznamo celotno delovanje. Moram reči, da je interes precej velik, skušamo pa narediti za vsemi 26 klubi, da se udeležijo, lahko pridejo in nekako se družimo. Strokovno je te povezanih precej, sicer pa te stvari tudi drugače peljamo po najrazličnejših rehabilitacijskih programih, ki jih imamo. No, to je pa tudi en bolj enostavna, ampak zelo prijazna in pohodna rehabilitacija, bi človek rekel. No, več o tem, kako je bom ta letošnji oziroma letošnji program izdelal, bi pa prosil primarij Tatjano Erjavčevo, da nam pove. No, jaz bi morda vas samo povabila na tisti del, ki ga pravzaprav že 6. leto organiziramo Združenje bolnikov s cerebrovaskularno boleznijo, in to je pohod. Zdaj, če ste poslušali, lahko veste, da recimo nek pohod, ki ga mi peljemo od Hale Tivoli pa do Prešernovega trga, ni tako enostaven za bolnike po možganski kapi. Čeprav je veliko takih, ki so gibalno v redu, imajo pa dodatne težave, tako da to je kar en velik uspeh oziroma zalogaj za te bolnike. Letos imamo prijavljenih 250 bolnikov, ki bodo ob 11. uri štartali izpred Hale Tivoli, in sicer nasproti Hale Union na parkirišču. Potem gremo po Jakopičevem drevoredu skozi Tivoli in pod Jakopičevim podhodom po Cankarjevi in Prešernovi cesti do Prešernovega trga. Na Prešernovem trgu bomo naši bolniki imeli tudi kulturni program. Tako da vabljeni vsi, da pravzaprav čutite tisto utrip na tem pohodu, ki ga pravzaprav pričarajo naši bolniki in pa njihovi svojci. Na Prešernovem trgu vas povabim lahko tudi imamo neko mobilno aplikacijo, kako hitro prepoznavamo znake GROM, tako da na naši stojnici se boste lahko preizkusili, kako vam to gre. To je pravzaprav z moje strani vse, torej pridružite se nam na pohodu, začnemo ob 11. uri v Tivoliju in pa potem na Prešernovem spomeniku, kjer se bodo naši bolniki tudi srečali in pa prikazali naše, svoje aktivnosti, kulturno udejstvovanje in tako naprej. Hvala. Hvala lepa. A je mogoče še kakšno vprašanje ali mnenje? Nisem zasledil. Potem pa takole. Najlepša hvala vsem govorcem. Najlepša hvala vsem, ki ste bili z nami, in seveda predvsem tistim, ki boste pomagali ozaveščati Slovenke in Slovence, naše prebivalke in prebivalce o možganski kapi. GROM je beseda, ki jo moramo poznati vsi, ker nikoli ne vemo, v katerem grmu preži zajec. 4400 Slovencev doživi možgansko kap na leto. Torej, hvala vsem. Sporočilo za javnosti bo poslano zdaj hitro po konferenci in pa vabimo vas
v torek v Ljubljano, od Tivolija pa na koncu do Prešernovega trga. Prijetna prireditev, mi smo stalno skupaj, postali smo ta čas prijatelji, z Milanom, s Tatjano in vsemi drugimi. Bo prijetno in tudi poučno in koristno. Hvala lepa in nasvidenje. Hvala vam. Najlepša hvala.